Tonček, balonček, mamicina Gaja. Ura je 8, on pa sladko aja. Vsi so že v šoli, zvone že zvoni. Tonček, balonček, pa kar mirno spi. Violeta Suhadolnik, predsednica Sončka Dolenjske in Bele krajine. V naše društvo so vključene osebe z gibalno ovinarostjo in bo današnja otvoritev te gugalnice tudi doprinesla možnost našim članom, da izkusijo tudi bunganje, za kar so vsi naši člani zelo, zelo navdušeni. Toplo vas pozdravljam na otroškem igrišču na Portovalu v grobu mestnega gozda, kjer želimo danes ujeti čim več svežega zraka in seveda čim več vaših nasmehov. Pobuda, da smo danes tukaj, je prišla iz zavoda Vista Murska Sobota, ki si neprestano prizadeva k spoštovanju posameznika, naravnega okolja in ekosistema, spodbujanju zdravega načina življenja in solidarnosti med ljudmi ter načel enakovrednosti, spoštovanja, svobode delovanja in izražanja, vzajemnosti in zaupanja. Ena izmed njihovih akcij, Nasmeh z gugalnice, je tudi v Novem mestu naletela na izjemno podporo, veseli smo, da je tako. Zato danes slovesno odpiramo novo gugalnico za gibalno ovirane otroke. Gibalno ovirani otroci, kot veste, se uvrščajo v skupino invalidov, saj se zaradi svojega primanjkljaja znajdejo pred različnimi vsakodnevnimi ovirami. Tako otroci sami, kakor tudi njihovi starši oziroma ustanove, katere obiskujejo. Naš namen je torej prav vsem zagotoviti uporabo javnih objektov in površin ter pravico do enakovrednega vključevanja v družbo in pravico do igre. Občutek zibanja na gugalnici in letenja pač ne bi smel ostati neznan nikomu. Nekaj besed vam bo zdaj namenil župan mestne občine Novo mesto, gospod Alojzij Muhič, ki je poleg županov Murske Sobote, Velenja, Postojne, Šmarjeških Toplic, Pirana, Kopra in Kranja omogočil postavitev takšne gugalnice tudi v našem Novem mestu. Skupaj tudi na mojem imenu in imenu mestne občine Novo mesto. Vesel sem, da se je to zgodilo prav tu na Portovalu, kjer je že otroška igrišča za vse razposajenčke, male razposajenčke. To pot pa namenjamo to gugalnico tudi za tiste, ki so nekako ovirani pri svojem gibanju. In veselim se, da enakovredno obravnavamo vse. Prav ta gugalnica bo omogočila, da se bojo lahko igrali tudi vsi tisti, ki so nekoliko ovirani pri svojem življenju oziroma svojem gibanju. Želim vsem, da bi gugalnico uporabljalo čim manj otrok, da bi bilo čim manj prizadetih v gibanju, toda tisti, ki so, pa jo naj z užitkom in varno uporabljajo in naj uživajo na njej. Želim vam še naprej lep dan. Hvala. Hvala lepa. Seveda, jaz sem najbolj vesela teh majhnih in njihovih nasmehov, ker od tam je tudi prišla ideja. Kratka zgodbica, kako je prišlo do ideje Nasmeh z gugalnice ob izidu slikanice Hanine Božične želje, ki je nastala ravno iz otroških klopi, kjer je ena deklica, ki je bila na invalidskem vozičku, dejansko pred leti že napisala željo svojo Božičku, da bi rada shodila. Tako je v bistvu potem nastalo in zgodba Hanina Božična želja in tudi ideja, da bi na javnih površinah v Sloveniji postavljali gugalnice za gibalno ovirane otroke, ker smo nekako ugotovili, da je prav, da se vsi otroci igrajo skupaj. Tako, ok, uspeli.
dobrodošlo. Hvala lepa. Res vam povem, da je bila zelo vesela. Evo, in bomo zdaj to še preizkusili še uradno. Tudi da boste videli, kakšna je uporaba. Bo, veliko uporabljat pa bo šlo. Lahko. Pa pa damo gospodu županu čas, da požene. Jaz pa da šlo. Gospod župan, boste potisnili. Kaj ti nerodna? Kar počas. Ti nerodna, Grinč? Zdaj si zvezda. Bravo. Bravo. Ne noge, pa pravi Grinč. Dobro, sem počas. Čekaj, čekaj, čekaj. Za brinzo. Seveda ne grejo pa tisto, ki ste za njih nekako za nas. Dobro, dajmo se, dajmo. Vsi pravzi, tako se dajmo. Nič, hvala lepa vsem, ne, ki ste. Težka, o čem se tako spi? Res ne razumem, kam se tako mudi. V sanjah pa visoko nad oblaki, vse najlepše igre s prijatelji junaki. Tam, hihi, nikomu se ne spi. Konček, balonček, mamicina gaja, ura je osem, od pa slako paja. Donček, balonček, pa kar mirno spi.